Za obvladovanje draginje smo začasno znižali stopnjo DDV z 22 na 9,5% za dobave električne energije, zemeljskega plina, daljinskega ogrevanja in lesa za kurjavo. Ves čas prilagajamo trošarine za energente in električno energijo in s tem ohranjamo dostopnost maloprodajnih cen. Kmetom smo omogočili nakup označenega goriva za kmetijstvo po ceni, ki že vključuje znižano trošarino. Dvignili smo višino neobdavčenih povračil stroškov povezanih z delom, to je malica in prevoz. Z dopolnitvijo zakona o makrobonitetnem nadzoru finančnega sistema smo dali Banki Slovenije podlago, ki omogoča sprostitve omejitev kreditiranja prebivalcev. Na podlagi tega bodo imeli dostop do stanovanjskih kreditov tudi tisti z nižjimi dohodki. Uvedli smo dodatne poenostavitve pri izpolnjevanju davčnih obveznosti, med drugim davčni trajnik za plačevanje davčnih obveznosti. Sprejeli smo strategijo razvoja trga kapitala v Sloveniji do leta 2030. S predvidenimi ukrepi na trgu kapitala želimo spodbuditi razvoj obstoječih in zagon novih tehnoloških ter inovativnih malih in srednjih podjetij z visokim potencialom za hitro in vzdržno rast, na katerih bi lahko v prihodnosti temeljilo slovensko gospodarstvo.